Dobrodošli vsi, ki ste se odzvali torej našemu vabilu na 5. konferenco v projektu SVLO, socialno vključevanje mladih s posebnimi potrebami v lokalno okolje. Zlasti sem vesel in spoštujemo, da ste se odzvali ob tej nemogoči uri, ob petek popoldan, da bi sodelovali na naši konferenci. Ker smo zelo omejeni s časom, bi rad še poudaril, da posebej pozdravljam in sem vesel, da ste se udeležili vsi člani Sveta za invalide Mestne občine Ptuj. Pozdravljam tudi vse članice in člane društev, ki delujejo na tem kraju oziroma na tem delu Slovenije. Torej, še enkrat hvala, da ste se odzvali in kot rečeno, ker smo omejeni, bi prosil oziroma vabim k uvodni besedi gospo Nuško Gajšek, županjo Mestne občine Ptuj. Prosim. Torej, lep pozdrav vsem skupaj, tudi v imenu Mestne občine Ptuj. Kljub petku popoldne je kar lepo videti, da smo se zbrali v tako velikem številu, pa čeprav bi bilo verjetno bolje, da bi se lahko v živo srečali, ampak tudi tako je v redu. Jaz najprej seveda iskreno čestitam ob dnevu invalidov. Upam, da bo ta današnja razprava pripomogla k še nekemu tistemu bolj celovitejšemu pristopu in dojemanju invalidov kot čisto popolnoma enakopravnih članov družbe, ki pač rabijo malenkost, kake spodbude, malo drugačne, ki jo pa seveda dolžni tudi zagotoviti. Jaz mislim, da skupaj s Svetom za invalide v Mestni občini Ptuj pokrivamo to področje dobro. Seveda vse povsod ostaja prostor za izboljšave. Mi si bomo prizadevali še tudi v prihodnje, da seveda to primerno naslavljamo. Izzivov nam ne zmanjka, ampak verjamem, da ko delamo z pravimi ljudmi, z dobrimi ljudmi, ko tudi prenašamo, tako kot danes, neke dobre prakse, da bomo na koncu lahko tudi vsi skupaj ponosni na svoje delo. Verjamem pa, da bodo največ od tega našega dela imeli ravno tisti, katerim je to namenjeno in za katere se, mislim, da moramo kot družba še posebej potruditi. Toliko mogoče za uvod. Hvala lepa za enkrat, lepo popoldan želim. Jaz ne bom mogla biti do konca z vami, vmes se bom poslovila, ampak vas ne bom nič motila, tako da hvala. Hvala tudi vam, gospa županja. Zdaj pa prosim za uvodne besede gospoda Gorana Pavliča, direktorja Cirius Kamnik. Prosim. Hvala, Dušan. Najprej seveda spoštovana županja občine Ptuj, gospa Nuška Gajšek, spoštovani gostje, sodelavke in sodelavci in vsi, ki ste se odzvali našemu vabilu na 5. letno konferenco v okviru izvajanja projekta SVLO. Konferenca se ni naključje, simbolično odvija na 3. decembra, ravno na Mednarodni dan invalidov. Projekt SVLO prehaja v sklepno fazo. Od leta 2017 do sedaj se je zgodilo marsikaj. Recimo naredili smo veliko, razvili smo model dodatnega usposabljanja mladih ljudi, ki so se preverjali na realnih delovnih mestih, v socialnih in zagonskih podjetjih, v trgovinah, ateljejih, v delavnicah, v učnem stanovanju. In ob tem smo seveda ustvarili tudi številne mreže partnerjev po vsej državi. Postavili smo, lahko rečem, kar temelje za nadaljevanje, ki bo del evropskih perspektiv za okrevanje po pandemiji koronavirusa, zlasti pa smo pokazali in tudi dokazali, da se lahko tudi mladi s posebnimi potrebami povsem enakovredno vključujejo na trg dela, so zmožni za samostojno, neodvisno življenje in da so povsem enakopravni, kar zadeva tega, z vsemi drugimi ljudmi.
Vsem, ki ste pripravili prispevke za današnjo konferenco, s katerimi boste dodatno podkrepili dosežke projekta, seveda želim kar se da uspešno predstavitev. In na koncu se še enkrat zahvaljujem vsem izvajalcem projekta, učencem, dijakom, mladim ljudem, brez katerih projekta ne bi mogli izvajati. Zahvaljujem se našim partnerjem, še posebej Osnovni šoli dr. Ljudevita Pivka in društvu Sožitje Ptuj in seveda MIZŠ-ju in Evropskemu socialnemu skladu, ki sta finančno omogočila projekt. In lahko rečem samo hvala in srečno vsem v teh težkih in nepredvidljivih časih. Moje ime je Dušan Rutar in sem vodja projekta SVLO. V svojem prispevku bi rad poudaril nekaj, o čemer redko kdaj slišimo, je pa zelo pomembno, ker sem zelo omejen s časom, bom poskušal na telegrafski način, ampak vendarle razumljivo razviti idejo do konca. Naslov mojega prispevka je Generacija Z, podnaslov je Posebne potrebe in sodobne družbe. Zakaj Generacija Z? Med drugim zato, ker so vsi mladi ljudje, ki so vključeni v naš projekt, stari toliko, da jih lahko uvrstimo v Generacijo Z. Generacija Z je generacija mladih ljudi, ki so bili rojeni okoli leta 2000, morda kakšno leto prej in seveda po letu 2000, kar pomeni, da so danes najstniki oziroma stari okoli 20 let, morda kakšno leto več. Torej vsi naši mlade osebe, mladi ljudje, s katerimi delamo, izvajamo ta projekt, pripadajo generaciji Z. Generacija Z je izjemno posebna generacija, to je prva generacija v zgodovini človeštva, če lahko tako rečem, ki je rojena v digitalnem obdobju in je vse svoje življenje preživela v novem svetu, v sodobnih družbah, kakršnih še 20 let in več nazaj preprosto ni bilo in si jih nismo mogli predstavljati. To dejstvo je zelo pomembno in kasneje bom poskušal poudariti, v čem je njegova pomembnost. V podnaslovu je izraz posebne potrebe in sodobne družbe. Posebne potrebe zato, ker je zlasti za generacijo Z značilno mnogo načinov vedenja, doživljanja sveta in odzivanja na njega, ki so vsi po vrsti povezani z posebnimi potrebami. Torej, izraz posebne potrebe že dolgo časa ni več rezerviran samo za nekatere posameznike, ki jih pač imenujemo mladi ljudje ali osebe s posebnimi potrebami. Torej, je koncept posebnih potreb mnogo širši, kot se je zdelo še pred časom. Torej, obstaja potreba, da v sodobnih družbah na nov način, z novimi izrazi, z novimi koncepti poskušamo razumeti, kaj se dogaja z mladimi, seveda v našem primeru z mladimi, ki sodelujejo v projektu SVLO. Na kratko bom samo izpostavil nekaj izrazov, o katerih v glavnem ne slišimo prav dosti, so pa zelo pomembna miselna in teoretska orodja za razumevanje tega, česar se danes lotevamo v naši konferenci. Izrazi so na zaslonu, na kratko jih bom komentiral še pozneje. To je izraz nevidno delo, to so sodobne nove oblike učenja, ki jih razumemo s konceptom globalnega učenja. Gre za izjemno pomemben premik v načinu razumevanja sveta in kako se ljudje učimo. Sodobna kognitivna in nevroznanost nam o tem povesta zelo veliko. Torej, gre za pomemben koncept, o katerem moramo spregovoriti, ker je zelo povezan z dejavniki, ki vplivajo na razumevanje posebnih potreb, kot bo razvidno v nadaljevanju. In pa seveda spregovoriti moramo najširše o
sistemskem obnavljanju neenakosti v modernih družbah. Premalo je namreč razumeti samo, torej posebne potrebe samo skozi medicinske ali morda še psihološke ideje o posebnih potrebah in posameznikih s posebnimi potrebami. Na kratko, torej kot rečeno, naj spregovorim o pomembnosti ideje nevidnega dela, ki ga morajo opraviti določeni ljudje vsak dan. Zato naj izpostavim idejo, o kateri bi lahko razpravljali, ampak danes ne bomo imeli dovolj časa. Torej, ko govorimo o enakopravnosti, o egalitarnosti, o enakosti ljudi, moramo nujno spregovoriti tudi o družbeni pravičnosti. Ne moremo razumeti, zakaj so ljudje enakopravni, zakaj so egalitarni, če nimamo pred seboj sistemskih mehanizmov, ki bodisi skrbijo za družbeno pravičnost ali pa jo onemogočajo oziroma zmanjšujejo. Kot rečeno, obstaja veliko nevidnega dela, o katerem redko kdaj slišimo, je vse premalo povedanega. To je nevidno delo, ki ga ljudem s posebnimi potrebami, če se lahko ozko omejim nanje, vsiljuje nedostopni svet z mnogimi ovirami, pred katerimi se ti ljudje znajdejo oziroma z njimi se soočajo vsak dan. In seveda ob tem se logično zastavlja vprašanje, koliko tega nevidnega dela je mogoče razumno prenesti na družbo, da ni samo v breme posameznikov. Vprašanje, ki ga dodajam temu vprašanju je, in o tem želimo razmišljati na današnji konferenci, kakšen je svet, kako lahko si zamišljamo svet, v katerem se od mene kot osebe s posebnimi potrebami ne pričakuje, ne zahteva, ne terja večjega napora v vsakdanjem življenju, kot pač od povprečnega človeka, pri čemer ni pomembno, kdo to je. Ko govorimo torej o sodobnih družbah, o generaciji Z in ko skušamo razumeti naravo posebnih potreb, potem je zelo dobro izpostaviti to, kar vpliva ne samo na nekatere posameznike, ampak to, kar imenujemo psihološki gonilniki sodobnih družb. Zelo pomembno za razumevanje nevidnega dela, spopadanja z ovirami v vsakdanjem življenju, spopadanje s preprekami, spopadanje z nepravičnostjo je razumevanje torej psiholoških gonilnikov, kateri so nekateri trajni oziroma pomembni, ključni, bistveni psihološki gonilniki, v angleščini driverji, sodobnih družb, ki smo jim izpostavljeni. Gotovo je, to velja zlasti za generacijo Z, eden od ključnih gonilnikov individualni uspeh. Težnja k uspešnosti, k uspehu vsak dan nas nenehno nagovarjajo, da lahko uspemo, če le hočemo, če imamo trdno voljo in če smo disciplinirani, če delamo in tako dalje. Naslednji gonilnik je težnja k kopičenju, k povečevanju premoženja, denarja in tako dalje. Naslednji gonilnik je težnja, da bi bili ne samo uspešni, ampak da bi po hierarhičnih lestvicah, ki obstajajo v naših družbah, da bi dosegli čim višji status, da bi prispeli čim višje. Podobno velja za naslednji gonilnik, to je maksimiranje potencialov. Če imamo vse psihološke gonilnike sodobnih družb takole pred seboj, potem vidimo, da nikoli do zdaj nobena generacija, razen generacije Z, ni bila izpostavljena tako močnim gonilnikom, kot so ti, ki so tukaj našteti. Nikoli se od nikogar ni pričakovalo tako močno vsak dan, da bo, če bi le hotel, če bi le zmogel, če bi se le malo potrudil, bil uspešen, nakopičil veliko premoženja in tako dalje. Na prvi pogled se zdi, da so vsi ti gonilniki hvalevredni, ampak to je samo na prvi pogled. Obstaja drugi del zgodbe o psihičnih oziroma psiholoških gonilnikih sodobnih družb. To so posledice, ki jih spremljamo zlasti psihologije, ko se na nas obračajo posamezniki. In ena od ključnih zahtev, s katerimi se obračajo, je tale, občutek, da ne glede na to, kako se ljudje trudijo v vsakdanjem življenju, ne glede na to, kako želijo biti uspešni, delajo, so disciplinirani in tako dalje, se pritožujejo, da vztraja nenavaden občutek, kot da ni nikoli konca, kot da nikoli človek ne naredi dovolj,
da bi prišel do vsega tega, kar terjajo od njega ti psihološki gonilniki, ki sem jih omenil. Naj v nadaljevanju samo omenim nekaj sodobnih knjig, nekaj razprav o posledicah vsega tega, pa še nekatere druge, ki jih bom omenil, ki vplivajo na življenje, vedenje, čustvovanje, razmišljanje sodobne generacije Z in seveda na to, kar se želim izpostaviti, na nov status, na potrebo po drugačnem, novem razumevanju posebnih potreb. Kot rečeno, generacija Z je generacija mladih ljudi, ki so rojeni v digitalnem svetu. To je svet, ki je globalen, to je svet, ki je v temelju pospešen z modernimi, izjemno zmogljivimi digitalnimi tehnologijami, zaradi katerih mladi ljudje, zlasti mladi seveda, mladi generacije Z od rojstva naprej, živijo v res bistveno drugačnem svetu kot generacija njihovih staršev. To so tudi virtualni svetovi, digitalni svetovi, svetovi, ki so simulirani, ki jih umetno ustvarjajo izjemno zmogljive tehnologije, kot rečeno. In zopet je to nekaj, kar je na prvi pogled res hvalevredno, kar je čudovito, kar je krasno in to lahko podkrepimo tudi z izkušnjami, novimi kolektivnimi izkušnjami generacije Z, o katerih mladi pripovedujejo, ko se pogovarjamo z njimi. Naj na hitro preletim. Mladi ljudje izkušajo od malega, tako rekoč od rojstva, da je svet, v katerem živijo, svet brezmejnih možnosti, da je to svet, v katerem človek, posameznik lahko sledi svojim strastem, svojim željam, svojim potencialom, izpostavljen je kot že omenjenim psihološkim driverjem, gonilnikom, lahko narediš, zmožen si, lahko vplivaš še na druge ljudi. To so mladi ljudje, ki izjemno obvladujejo digitalne naprave, tehnologije, obvladujejo medmrežja, pametne naprave, s katerimi so se tako rekoč rodili, položene so jim bile v zibelke. Mladi ljudje na tem globalnem odru oblikujejo nove oblike, nove načine kolektivnega delovanja, ustvarjajo izjemno zmogljive platforme za skupne projekte. Samo pomislimo na najstnico, kakršna je Greta Thunberg, ki nekega dne, nekega petka šprica šolo, namesto da bi šla v šolo, se usede na pločnik, postavi pred sebe napis, da štrajka, čez nekaj mesecev jo spremlja na desetine milijonov z vsega sveta. Noben predsednik, noben minister, noben pomemben človek v preteklosti ni mogel v tako kratkem času nagovoriti tako velikansko število ljudi. Torej, to samo poudarja, kako pomembne so nove digitalne platforme za skupne globalne projekte. Generacija Z ima tudi kolektivno izkušnjo, ki so jo sicer imeli zgolj posamezniki v preteklosti. To so izkušnje ustvarjalnega razmišljanja, rabe domišljije, razmišljanja, kot se reče, zunaj okvirov, out of the box, beyond the box. Skratka, gotovo je res, da so to novi globalni državljani. Novi globalni državljani, ki zagovarjajo izjemno pomembne vrednote, naj omenim samo 3. Vrednote, ki jih pretekle generacije tako rekoč niso poznale. Poznali so jih samo redki posamezniki, strokovnjaki, psihologi, nekateri drugi. Danes so to temeljne vrednote življenja v modernih družbah, kot je senzibilnost, občutljivost za drugega človeka, čuječnost, mindfulness, skrb za druge, empatija, o tem bom še spregovoril v nadaljevanju. Torej, to so nove kolektivne izkušnje, ki so res hvalevredne, ki so obsežne, ki so izjemno zmogljive, zajemajo ogromno število, na desetine milijonov ljudi in v maniri tega, kar sem povedal doslej, velja povedati še tole. Generacija Z je po drugi strani tudi izjemno krhka, izjemno ranljiva. Zakaj je tako? Naj citiram na kratko ameriškega socialnega psihologa Jonathana Haida, ki je že večkrat spregovoril o tem, napisal več knjig. Eden od pomembnih dejavnikov v tem digitalnem svetu je, in ta dejavnik močno vpliva na kognitivni razvoj mladih ljudi, čustveni razvoj, osebnostni, intelektualni razvoj mladih ljudi, to je krčenje prostora za nenadzorovano domišljijsko igro otrok v realnih
prostorih, kar pomeni na dvorišču, na travniku, na trgu, na pločniku in tako dalje, ne samo v digitalnih simuliranih prostorih. Zelo pomemben dejavnik za razumevanje tega, kar bom izpostavil v nadaljevanju. Eden od pomembnih dejavnikov je seveda tudi širjenje družbenih medijev, ki jih podpirajo izjemno zmogljive digitalne tehnologije. Na prvi pogled je to super dobro in je krasno in je čudovito, vendar ima tudi manj čudovito nadaljevanje. Eden od gonilnikov, ki ga tudi Jonathan Haidt izpostavlja, so nove zahteve po uspešnosti, ki pogosto vodijo v zahteve po perfekcionizmu, popolnosti in tako dalje. Zdaj, v takem svetu so mladi ljudje tudi bolj kot v preteklosti izpostavljeni zahtevam po individualizmu, po tekmovanju z drugimi posamezniki. Pogosto se zgodi, da starši načrtujejo kariere svojih otrok že v prvih letih življenja in tako dalje. Temu velja dodati še en nov koncept, eno teoretsko orodje, ki se je rodilo oziroma je nastalo šele po letu 1980, ko začnejo psihologi spoznavati oziroma odkrivati nove oblike vedenja staršev, ki vse bolj začenjajo nadzorovati vedenje svojih otrok. Rodi se koncept helikopterskih staršev. To so starši, ki izjemno močno nadzorujejo svoje otroke, ki so vselej prisotni, ki so povsod, seveda z najboljšimi nameni, jasno, skušajo skrbeti za svoje otroke, skušajo biti v bližini, skušajo jim pomagati in tako dalje, kar je zopet svetla plat življenja generacije Z v sodobnem svetu, vendar premalo so bili pozorni na psihološke posledice takega vedenja. No, in eden od pomembnih tekstov, ki je nastal že leta 2011, objavljen v American Journal of Play, je napisal ameriški psiholog Peter Gray. To je danes že eno klasično besedilo, ki predstavlja dobesedno prelomnico za razumevanje sodobnega življenja mladih ljudi. Kot vidite, naslov njegovega prispevka je Zaton igre. Zaton igre v realnih socialnih okoljih. To spremlja potem tudi učenje socialnih veščin v razredih, recimo pri pouku v inštitucijah, kar je nekaj drugega kot v realnih okoljih, in pa vzpon psihopatologije. Po letu 2011 zlasti psihologi in psihoterapevti odkrivajo vse več vedenja mladih ljudi, generacije Z, ki ga povezujemo s fragilnostjo. Nihče pravzaprav ni računal, da se bo to tako povečalo, in statistika to dokazuje. Tukaj sta še dva izraza, ki jo bomo uporabili, mogoče danes ne, ker ni dovolj časa. To sta dva pomembna dejavnika, dva osebnostna dejavnika, rezilientnost in antifragilnost. Torej, statistika po letu 2011 neposredno dokazuje tole. Sprehodim in vidimo, da na različnih koncih sveta, ne samo v Evropi, Združenih državah Amerike, mladi ljudje, ki so bili takrat stari približno 11-12 let, ko so vstopali v puberteto, nenadoma kažejo mnogo več tesnobnih stanj kot njihovi predhodniki, več depresivnih stanj, samopoškodovalnega vedenja, poskusov samomora in samomora. Tukaj vidimo na kratko, kako se številne druge oblike vedenja, travmatičnost, težave v medsebojnih odnosih, alkoholizem, prilagoditvene težave in tako naprej, stres, krivulje se ne povečujejo, so približno enake od leta 2011 do danes, naprimer, medtem ko izstopata tesnobna stanja, anksioznost, občutki negotovosti, frustriranosti in pa depresivna stanja. In seveda psihologi iz vsega sveta so se začeli praskati po glavi, kaj se dogaja, kako je to mogoče v tako čudovitem svetu. Generacija Z je rojena v tehnološko visokih razvitih družbah, preobilje dobrin, možnosti za uspeh in tako dalje, pa nenadoma toliko psihopatologije, ki se je seveda potem še stopnjevala, in to potrjuje fragilnost človeških bitij, ne samo mladih s posebnimi potrebami. V zadnjih 2 letih, v pandemiji koronavirusa, kot vidite na kratko, se je pojavnost duševnih težav, duševnih motenj se je skokovito povečala. Povečala se je za 50%, povečala se je uporaba drog, alkohola in drugih substanc, povečal se je stres in tako dalje. Skratka, število težav, motenj se je izjemno povečalo. Naj na kratko omenim še, da razvoj generacije Z in
novega razumevanja posebnih potreb spremlja tudi nova moralna kultura. To je sodobna kultura, v katerem so zaradi fragilnosti, zaradi tega, na kratko, kar sem zdajle omenil, se razvija tudi kultura žrtve. Ljudje, mladi ljudje se vse bolj obračajo k tretjim instancam, se pravi k strokovnjakom, psihologom, psihoterapevtom, ker se dogajajo zelo pomembne stvari, nekaj sem jih že omenil. In če zdaj še z besedami mladih, generacije Z, spregovorim, potem je k temu, kar sem do zdaj povedal, treba dodati še tole. V tako razvitem, tehnološko izpopolnjenem svetu je vedno več mladih, ki ugotavljajo, da se zdi, kot da bi morali biti večno prijazni, nikomur se ne upajo ugovarjati, vedno se strinjajo z drugimi, da ja, ne bi bilo kaj narobe, cenzurirajo samega sebe, zdi se, če uporabim to metaforo, kot da je treba hoditi po jajcih okrog drugih ljudi in ves čas iščemo varnost. Svet je poln nevarnosti, svet je tako kot en velikanski balon, okrog njega je pa polno igel in ostrine in drugih stvari, zaradi katerih ta balon lahko zelo hitro poči. Zdaj, to na kratko sem izpostavil samo nekaj idej, ker bom moral nehati. Naj samo dodam, če smem še malo EPP-ja, jaz o tem tudi pišem knjigo, naslov knjige bo Generacija Z, išla bo naslednje leto, kjer bodo te stvari seveda veliko bolj podrobno elaborirane. Zdaj pa, da pripeljem do konca, zakaj mladi s posebnimi potrebami, ki pripadajo generaciji Z, in kako je vse to povezano z temeljnimi koordinatami našega projekta, ki ni samo projekt približevanja oziroma usposabljanja mladih za približevanje trgu dela, ampak mnogo širši. Zdaj sem postavil nekatere koordinate in naj sklenem. Temeljne koordinate našega projekta so potreba po skupnostni skrbi, ne samo po obravnavanju posameznika, po terapijah, po rehabilitaciji in tako naprej. Ta potreba po skupnostni skrbi v realnih, empiričnih okoljih je velika in bo vedno večja. Taka je naša ideja. Potreba po socialnih mrežah v realnih okoljih, v katerih mladi živijo. To so mreže, v katere se zlasti za tiste mlade to velja, ki so v inštitucijah, ki se dolgo leta usposabljajo v inštitucijah, je ta potreba zelo velika, kajti ko je nekdo dolgo leta v inštituciji, se zna zgoditi, da se socialne mreže v realnem okolju, v katerem sicer živi in katerega se vrne, strgajo, zmanjšajo, zato še toliko večja potreba po tem. In pa seveda, kot sem že čisto na začetku omenil, izjemno pomembna je, o tem pa več seveda kdaj drugič, potreba po globalnem učenju. Naj samo izpostavim, zakaj je to tako pomembno. Globalno učenje namreč temelji na dveh mehanizmih, na katerih tradicionalne oblike učenja ne temeljijo. In to je na eni strani empatija in na drugi strani sočutje. Zmožnost človeškega bitja, da se uči tako, da gleda na svet skozi oči drugega človeka, pri čemer ni pomembno, kdo ta drugi človek je, ali je to invalid, ali je hendikepirana oseba, ali je begunec, ali je nezaposlen, ali je star človek in tako naprej. Ni pomembno. Pomemben je premik, da je globalno učenje postavlja torej v ospredje ne moj ego, ne moj jaz, temveč drugega. Tako učenje je pravzaprav tudi veliko bolj zahtevno, kajti posameznik je nagnjen k temu, da svet gleda vedno znova na enak način, skozi svoje oči, tako kot je navajan, zato da potrjuje to, kar že ve, to, kar je že videl in tako dalje. Za razumevanje egalitarnosti, za inkluzivnost in za vse ostalo, s čimer se ukvarjamo zlasti danes, ko je 3. december, mednarodni dan invalidov, pa je mnogo bolj produktivno, mnogo bolj učinkovito učenje, kot sem ga izpostavil, torej globalno učenje skozi oči drugih in drugačnih ljudi. Toliko z moje strani, najlepša hvala za vašo pozornost.